Ljudje, jaz ne morem verjeti, ampak jaz bom danes prvič vzgojitelj. Roškar leze, roškar gre, v vrta! Ko zdaj enkrat stopim, je konc, ne? Ok, ne bože, se rešim tega. Ja, jaz sem vaš novi vzgojitelj. Mislim, samo za danes. Najprej bi ben rekel nič, potem pa počasi nekdo nekaj reče. Če vemo, kako te je nekdo star. Ok, prebili smo let. Super. Evo, kar izvoli. A to tudi vzgojitelji delajo? Ja, ja, vse to mi delamo. Torej ste ve tudi v bistvu malo njihove asistentke? Mi smo vse. Otroci, ja damo še Robertu malo za poskusit. Jaz bi... Oh, hvala, jaz bi ful malo jedel. Če ne vem jaz točno, kaj so to jedli. Pravi, da so bedno od jajca. A to otroci jejo, kaj? Pa so še vsi vedno tako suhi. Mogla še zmešati. A ti misliš, da bi mogel zmešati? Kako tako? Daj mi ti. O, hvala, Erik, to bom jel čas. In pa jaz so to jajca pa muka ali nekaj. Jaz mislim, da otroci danes jo čija semena z želejem iz gornje tratke. Bomo še se vrnili k temu. Zdaj pa otroci, jaz sem vam pa nekaj danes prinesla. Evo, tukaj imamo olje, sol, moko. Skos je nekaj. Naredili bomo slano testo. Slano testo? Ja. Kaj bomo pa z njega potem naredili? Bomo pa delali okraske. Jaz sem pač mislil, da se okraske delajo z papira. Mi smo včasih navadni A4 list papirja prelagali večkrat skupaj, ko pa se delo cike cake. To bomo pa tudi, ampak za čestitke. A, okej. Pa čeprav verjetno je dobro, da otroci vejo, kako se testo naredi. Okej, zdaj pa 600 gramov soli? Ja, ker je slano testo. Ampak jaz ne bi otroke učil, da daš noč 600 gramov soli. Doma bojo mami pomagali kuhat, pa bojo pol kile soli noc sipali. To mora zdaj tako kompaktno ratati. Aha, kompaktno mora ratati. V glavnem, tisto testo smo razvalali in naredili 3 okraske, pa jih je tako milo veselje, pa so tako šli jih druge stvari delati. Vse to ne možeš opraviti projekta do konca. Kole? E, kdaj pa oni spijo? Šele ob pol enih enih. To je čez 3 ure. Ja, prej imamo pa... Super ste. Oni bi samo nekaj divjali skos. Maste že zmantraj, ne? A bi mi kdo od vas povedal, kje se tu lahko človek roke umije? Poslušaj me. Umivalnik mi je pod koleni. Mene v križu vsekalo, da sem se jela. Spod neš, kot bi se imel. Hajte to je, če so pri tleh. Kaj te dobiš take male umivalnike? Kaj to se v obijo proda? Tršica? Kje so tršice vaše? Še zdaj ne vem, kaj je bilo, vem samo, da sta nekrat šli in sta me pustili samega tam in jaz zdaj nisem vel, kaj ne hočejo in on je hotel kakat. Robert, mene kakat. Oprosti, kaj je te? Kakat te? Jaz sem kaj pa ne zdaj naredim? Hala, greš sam? In on je išče copate, ona ima roke omazane, pravi, če grem z njo, tam se je nekaj vtrgalo, vsak bi nekaj rad. Vsak nekaj če je bla, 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 bla. Ok, se pravi, zdaj pa smo si 5 minut tiho. Nikakor jih ne moreš utišati. En manjši del skupine utišaš, se drugi delajo. 3, 4, zdaj. Evo, kako gre? Evo, tole sem še prinesla, da se ne boš umazal, sem pozabila prej. Res. Malo sem računal na to, da bom celi skupini rekel, pofollowajte me, pa sem gotov, da so 4 stari. Ej, oprosti, vsak se dileč teje. Ok, otroci, vse pospravimo, pa gremo ven. Ja, pa prej bomo tudi so naredili, bo tork. Če pospraviš to mizo, boš prvi v vrsti, ko gremo ven. In boš glavni car. Jaz bi razdaj za eno stvar povedal. Prvo ko prvo, vsi znajo si zapreti bundo, pa tudi čevle, ampak ne da se jim. To je ful enega dela. Ja, a Bog ne daj, da bi se jih sam dal gor? Ne, jaz ne znam jih dati. Absolutno daj, znaš. Jaz mislim, da ti zgoditeljice jih razvajajo. Zdaj pa zalepimo atrakce. Najprej, ja. Probaj še jih malo na ti jih nešto nategno, dobro. In pol, ko sem mu pokazal, se ga potisni. In jaz muko prijel, jaz prvi do sedaj ve. A ja, obeh krati? Ja, pa zakaj pa ti je mama kupila za komplicirano bundo? Dobro, ste vsi? Prisežem, da gre najbolj počasi. A lahko stopite? Pa v križu me bo vsekalo točno v takem položaju, ko sem zdaj. Tršica, kaj pa ne zdaj naredimo? Kaj je pri vrata? Čak, sam malo. Jaz, a se hecaš. Ok. A ja, super. O, Marija, sam malo, ja, vredo.
Je, kam pa gremo zdaj? Na igrišče. Če so vrata? Jaz ne morem biti v takem položaju cel dan. Mi imamo en rahel zaplet. Aha, kar odpri vrata, zavrti. Pa kaj te tu imate, neko trojno varnost? Aha, ha, vidiš, da znam šleka pac. Torej, zdaj pa gremo mi malo laufat. Ugotovo sem, igrišče imajo radi. Jaz bi samo vsak dan med 10. pa drugo noc popako v to ograjo. Gunci, gunc! Sicer bi starši sicer svoje otroka takoj ven spisali z tega mojega ruškarjevega vrtca, ampak en cajt bi imel mir. Če gremo na sprehod. Kaj so že kobilice? Maurice! Maurice! A gremo na sprehod? Zafrknil sem se, rekel sem, da gre v lofa, zdaj pa je konc. Kaj pa, če jih pač pustimo, da se tu šetuje, pa gremo mi na eno kafe? Pa se, a bojo kam pobegnili, če je ograja 5 metrov velika? Upa bi si se utrdil, da me moja po moje malo radi, prisežem. Robert je v redu. Glasen in veliko govorli. Po eni uri so me že držali za roko. No? Jaz mislim, da se bo otroci vedno razbežali, ko me vidijo. Ne znam, da me moja radi. Po moje zato, ker se na nekaj napravim, pač tako nisem kot sem. O, to je pa na... O, ful lepo. En par mi jih je sledilo cel caj, to je dober znak. Če mi po 2 uri sledijo, predstavljaj, da si, dajte me za en teden v ta vrtec. Zgledali se da Greta domov, samo mene se še bojo držali za roke. Oh my goodness! Oh, jo, jaz se ne morem, če vas je... Oh, okay. Nas je toliko veliko! Ok, super.